Torej, dedek Mraz, kako opažate vpliv podnebnih sprememb v vašem delu in v življenju? No, moram vam povedati, vsem, ki boste me poslušali in gledali, da včasih, ko je bil prišel mesec november, na koncu smo imeli že debelo snega. Po Mariboru smo lahko sankami se vozili, pa vlekli za sabo. Danes, ko pa so pač te podnebne spremembe tako prisotne, ko smo tako poškodovali našo zemljo, mamo zemljo, je pomembno, da tudi jaz sporočam vsem odločujočim dejavnikom, posebej zdaj tam dol pri onim Braziliji, ki zdaj zasedajo te dneve, da bi vendarle prenehali z fosilnimi gorivi, da bi pravilno kurili, da bi spoštovali mater zemljo in da bi očuvali ne toliko meni, jaz bom večji lik, ampak našim zanamcem, našim otrokom, vnukom, ker tako kot gledamo, kako se segreva, pa prehitro, pa preveč, je treba odločujoče narediti. In politiki niso za to, da so zase, ampak so za nas, za ljudi, za dobrobit, za standard, za dobre zakone, predpise. In na tem področju bi jaz kot dedek Mraz, jaz bom še rekel tudi Miklavžu, pa Božičku, naj vsi trije dobri možje, vendarle tudi na tem področju. In letos ste mi dali močno idejo, ko bom nastopal v vrtcih, šolah, podjetjih, vse posod bom tudi kategorijo podnebnih sprememb in vplivov na okolje izpostavljal kot vrednoto, ki jo moramo skupaj vsi negovati.